Moje ime je Jan Peloza, sem predsednik Mladinske zveze brez izgovora Slovenija, med drugim tudi predsednik mednarodne evropske, ne morem reči temu, bolj evropske Mladinske zveze za alkoholno politiko, med drugim pa sodelujem še pri enih štirih drugih mrežah mednarodnih, ki smo bili soustanovitelji. Mladinska zveza brez izgovora Slovenija se ukvarja z nekako izobraževanje mladih oziroma aktivacijo mladih na področju javnega zdravja in trajnostnega razvoja. Se pravi, nekako mlade tudi spodbujamo k temu, da nekako v svojem življenju poskušajo prilagoditi svoj življenjski stil, pa naj bo to v smeri bolj zdravega življenjskega sloga ali pa tudi s tem, da bi na primer bili okoljsko bolj osveščeni. Kako grejo skupaj mladi in trajnostni razvoj oziroma mladi in podnebne spremembe? Bom rekel, vsaka tema, ki jo mi delamo, ne enostavno in ne lagodno, ker pač enostavno mladi, če jih vprašaš, kaj jih zanima, je pa so podnebne spremembe ali pa zdrav življenjski slog daleč od tistega, kar jih zanima. Ampak je zelo potrebno, da te stvari oni razumejo ali pa da so v njih vključene. Ker ko imaš to zadevo ponotranjeno oziroma ozaveščeno, potem lahko vplivaš na določene družbene procese. Lahko rečem, da je ravno mednarodna mobilnost mladih tista, ki lahko ljudi pripelje do tega, da si skozi spoznavanje nekih krajev, ljudi in kultur, pač jih zainteresiraš na tudi najbolj na videz, meni zelo zanimivih sicer, ampak na videz najbolj dolgočasnih tematik. No. Lahko govorimo o posrednem ali pa neposredni skrbi Evropske unije. Zdaj, sama neposredna skrb je v vseh teh primerih premajhna. Res je, da ne nazadnje smo tudi mi zagovorniška organizacija, pa lahko rečemo, da nikoli ne bomo zadovoljni, ker si želimo, da so izredno aktivni na tem področju. Po drugi strani pa lahko rečem, da je njihova skrb, ki je posredna, je pa dovolj dobra, če ne drugega preko programov, ki jih sofinancirajo, da lahko sploh take organizacije kot naše obstajajo. Mogoče celo malo preveč nonšalantna z vidika, da financirajo vse po spisku, da bo volk sit in koza cela, namesto da bi financirali brez tistih, ki učinkovito neke stvari delajo. A sigurno bi lahko Evropska unija na vsakem od teh področij sprejela neko strategijo, ker dosti krat imamo občutek, da delajo to zelo tako. Kar mi trenutno pade na pamet, to bom naredil. Čeprav za tem stojijo velika posvetovanja in podobno. Na žalost posvetovanja z napačnimi osebami oziroma z napačnimi posamezniki. Ne govorim, da so mladi napačni deležniki v tem procesu, eni redkih, ki resnično morajo biti povsod, po mojem mnenju. Govorim predvsem o organiziranih skupinah, ki imajo diametralno nasproten interes. Na tak način ne bomo dosegli nikoli nič, kar je lahko resnično dobro za državljana, razen škode, ki jo lahko zmanjšamo, s tem, da nekdo reče, ok, bom pa jaz financiral programe, na primer, pitje, vožnje pod vplivom alkohola, ampak po drugi strani alkohol se še vedno pije in to je tista največja težava in to je tisto eno od področij, ki se brez izgovora res ukvarja in to je zavajanje podjetij, ne.